Samo prste čuvat. Tako da počasi, ne, po zandovtem počasi. Ker boste pa vi, ne boste vi poželi, bomo pa strojček prosim, da bo požel pol z nej. Tako da evo, to je to. Če bo potem pozneje volja, bomo šli pogledati malo do krigorišče, no, tako žiro naredimo okoli. Imamo nas zanimivo kao za videti. Če so te rože, tako ko bomo pole tu počipali vanje. Ja, ja, vse v isti smeri. Tako.
Prvi vrsti po mojem. Vidite? Ovo šta predmogam je... Četrdeset. A pa je mlajšče je. Premlada, ne? Nije sveč delo ne dobe, kaj je on. Zmeram dosa. Ni bilo namenjeno za čivko. No, vse, za tega sem hodil. Tako, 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 Kuni danje se sence. Ne pa ga en da zrita, da ga jav malo srte. Težka bo. Težka bo. Katarina in kolektor. Vse se nam bo tako hitro osušilo. Ne da ne. Ja, sončen dan, nimaš kaj. Katarina, ti se edina. Rajši sedet, ko delat na soncu. Moramo kotu popraviti. Spodje je sanunica v ške. Moramo sanu popraviti proč. Katarina, kolektor, pumpo in voda teče, ne? Vidiš, in voda teče. Aj. Rajko, raj, Vesna, se že pozna kaj? Kaj te nosi si zlato, ali Renko? Renko? Nijem pojma, ne. En kvadrat je 100 vatov. Проверите, как это. Дистилляция, сипе. Ja, ja. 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 Ja, ja.
Kaj po glavo, kaj bo hitro? Ne znam, če ti odpelal. Ja. Pa prepiram nove. To je pa esenca, da vem, lavande, sivke. To je na levi olje in na desni esenca, ki se uporablja za gajfe in razne stvari. Kaj je za mašek? Kaj nam tu razpame, kaj na jeklenke gor? Na jeklenke? Zdaj je tukaj premalo, malo hajte vas. Čelo bi njo tam? Hladno, urš, ne si bom, si bom. Ne, pa zabavim se. Vse gremo za nekaj pojesti. Boš pa zdaj ti malo zamenjal to? Ja, ne bom zamenjal, zdaj sam ne gomor še biti. Ej, pejte pojesti, ker imamo dve deki. Se vidijo golaži, pa ti gledajo, pa počekajte. Teda, pejte sam, en mora biti z mano. Ne, si jaz idem s traktore, pri tečem bilo. Prava je, predvsem svetlo, ker je fajn. Ne, pa je to močno. Ja. Kaj se uporablja največ? Moje je od... Ja, za dišalnice, za mila, za parfumčke. Če se zvedemo. Pogled vasice. To pa ta glavni šef tu. Ja, šepice. Pa najnovejša kmetica. Ja. Zakaj imamo tako ime, ne? Da so se nekako ljudje kregali, ko so se tle naselili, kako kje si bojo kje razdelili. Ena varianta pravi, da je bilo tle dosti kreguljev, teh ujetic. Ena varianta pa pravi, da so tle zelo dobro uspevale ene posebne sorte slive krihal. In najbolj verjetna razlaga bi bila ta, da je potem po teh slivah dobilo to kregolišče, ker se reče nekako kregolišče, ne? Po teh slivah, a ne? Ni kreglišče. Ja. Kreglišče, ja. Žarkem sem izrujem, burja se igra. Jaz najsrečnejši sem človek, ker na krasu sem doma. Ljubim dole in potrave, a ti dobi. To je ena sorta žita, mešanica med pšenico in med rjo. Ima malo slabše pekovske lastnosti kot pšenica, je pa zato beljakovinsko bolj bogata. Je, je to, da morate imeti kokoši zaščitene, pa ne zaradi tega, da ne bo oni šli ven, ampak da ne pride kdo nos. Smo imeli izgube, lisice, kune, tele, kanje ali kaj. Krebulj, karkoli. Karkoli, nekaj kukaj vide.
prosto, ker pa živali kar zmanjkvali, ne? Zdaj, ki tu zaščiteno so, one pač na varnem in ješko. Ne? Zdaj, grah ima svojega naravnega škodljivca grahov garilčkarja. To je tak hrošček, ki v grahec znese eno jajčice in potem tisto jajčice se razvije na ličinka in poje noter grahec od znotraj in pol grahec ne skali. Ne? Ampak to se zelo hitreje, če se da to zamrzniti za, recimo za par dni. Zdaj, to je prav pridelek direkt iz njive. Samo presjano drobno drobna pleva, drobna zemljica, a ne? In to so zdaj grahki taki, ki so za seme primerni, pa taki, ki niso za seme primerni, a ne? To je zdaj pač en pokvarjen grahec, to je zemljica. No, če ste se okrepčali, bi šli zdaj pogledati stokal, da nam bo zdaj tukaj tako dolgo se zadržvali. Grahe se lahko predati na malo grahe. Kaj ti kompletna več, ki sta? Ta je druga džoljeta, ta dve, ki zmela ti, sem del taj moški. Iz kiše se zelo več nakvarjate, ne? Zdaj na vasi pa ne vem, dokdaj do leta 17 bo mogla vsaka kiša med rešeno z neko čistilno napravo, ne vem, kakorkoli upadne vode, ne? No in jaz sem enkrat pač slučajno zvedla, da obstajajo rastlinske čistilne naprave, več let nazaj že, in sem si zamislila, lih, ko je prav padec iz naše hiše, da bi mi poskusili tole čistiti z rastlinami, a ne? In zdaj imamo mi tlele nekako tri bazene. V tisle je bazen, mislim, noter voda, do tik pod ene tople pod pesko. A ne? Noter so nasajene teli s razni saši. Kaj odvajate noč? Tako, nekako normalno potajeno. In gre po tej cevi, pride tlele in tlele znotraj. In tle se spet raztegne ena taka drenažna cev. In spet voda gre se malo pomeša in pol pa prihaja skupati. Ja, no, da ga tudi še. Ta pa že malo smrtija, ne? Uhaš, ja. Ne, še, še. Še, ja, še, ta še smrti. Ne, tole bi mogli biti vse preraščen, to je po mi prvo leto, kar so rastlinice pošajene, a ne? In kadar se bo to vse preraščen, bi to mogli pol malo funkcionirati, a ne? No, zdaj pa gremo še malo z vas. Čebelje so šle na pašo. No, tle smo zdaj že čez celo vas, a ne? In tukaj le dol imamo zdaj ta kav. Je lepo videti. To pa krguljski kav. No, to je zdaj tale naša kav. Menda, da so tlebe noti način, ali te če jo namažeš si, ali če si v njej, ali ne vem kako. Ma te gline zdaj že dolg časa ni več videti, zato ker zdaj se je toliko mulja nabral ta kav. Smo zdaj, mi lansko leto sicer nekaj štristali in smo nekaj mulja ven pobrali, ampak to prej ni bilo 40 let več počiščeno. In vse to listje, vse, kar odmira, kar rašče, kar se tale trava noter zarašča, to je vse noter ostalo počas. Je pa to zelo lep kav, ki je tako podolgovat, v zimi se drcamo zelo, zamrzne. Velik kav, da bi to obnovili, to bi, ne vem, veliko bi šlo šoldov, veliko bi bilo prostovoljnega dela. Thank you.
To je čičerika. Zdaj prej še kosilnica, druga.
Ker na čebela do opičlo. A temu rečemo mali bolče na basan. A odnes, a je odnese je. A odnese proči, je ano. Smo že stočili, veš. Ja. Ja. Samo stank bil, je bilo še, nišel vse noter. In zdaj skoraj nima sve. Pa smo prvi je prpo, najbolj drugi je. A vidi, ne moreš brez piva. Dekle spilo in spiljo, čas je moje bilo, a zdaj je drug valot, valot ne zapeljujejo. Oj, zapeljujejo, oj, zaničujejo, v letih, letih stan zapravljajo. Tak ditku, da mi jutro gledajo ven iz oči, drugi dan je prav, jaz na zasubiče. Ja, ja, vori, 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 vori. Zgodimo še vsem in bomo smeli pravi.
Ura je ta prava, ne, zdaj za žrt, vidiš? Ja, si ura bi bila, toplo je, suho. Zdaj ta prava za sivko. Zdaj sem mijena, kot je zdela Martina, rečemo, ne? Zato, zato, ko je bilo v bistvu... Ma letos je tudi velika, ne, ker je tudi dosti držja. Je imela močo. Ja, Ivo, zdaj se je šel domov. A po moje naškofo? A, tako, ja. Tako ima skapila vse pošel. Vsa pridelek. Ja. Ali da je pa nekaj? Da. Rada? Naš pol brešče mi se stokom vsi ja zdaj. Ej, pomagati. Evo. Da skončamo. Konec pospravljanje, se pelje domov. Thank you.